Zdravljeni, no takole, tehnika, dela, očitno. No, tako danes bomo govorili o tem, kam se nam nabira maščoba in kako nam telo sporoča, kaj je treba narediti, kaj je treba spremeniti. In v glavnem, takole, učim se uporabljati tehniko, če ne drugega. Tako da bom šla kar na predstavitev, se mi zdi, da je bolj enostavno, z mano komunicirate. Preko vprašalnika, se pravi, imate tukaj questions and answers. No, jaz bom pa zdaj dala. Upam, da ne slišite mojih psov, kako lajajo. Tako da, v glavnem, če jih pa slišite, se vam pa res opravičujem. Tako da, dajte mi napisati med vprašalnik, a moji psi lajajo, mislim, če jih slišite, ker drugače jih bom, ne vem, kaj naredila, zaprla nekam. Takole, v glavnem, danes bomo govorili o tem, kako telo sporoča, da je nekaj narobe, oziroma kaj nam sporoča telo, ko se nam nabira nekam maščoba in kaj želi pač nam sporočiti preko tega, karkoli zdaj že, kar se nam dogaja. No, takole, v glavnem, jaz zdaj preverjam, če tehnika v redu deluje. Jaz bi bila vesela, če dobim kakšno povratno informacijo, a me slišite, je vse v redu, preden začnem, tako da v bistvu sploh vem, a govorim sama sebi, a govorim tudi vam. Tako da zdaj tle preverjam, čakajte, tole, to, chat, aha, se sliši, krasno, Mojca, hvala, takole. No, pojmo zdaj na to, kar sem vam danes želela razložiti, se pravi, kako telo sporoča pomanjkanje hranil, kako telo hoče sporočiti, da je treba nekaj spremeniti. V glavnem, en pregovor pravi: vsi bi radi dolgo živeli, nihče pa ne bi bil rad star. No, in to je dejstvo, ne? Zdaj, kako v bistvu podaljšati to mladost, kako podaljšati življenjsko energijo? No, sigurno ne s tem, da zanemarimo svoje telo, ampak da ga poslušamo, da ga naučimo, da se naučimo poslušati sporočila svojega telesa in v bistvu s tem, ko se naučimo komunicirati s svojim telesom, dejansko se začnejo delati spremembe. Tako da dajmo zdaj pogledati, kam se nam nabira maščoba in kaj nam hoče povedati telo. Se pravi, prva stvar, kdo ima težave s tem predelom okrog grla, da ima golšo, da je zabuhu obraz. V bistvu tukaj telo sporoča, da je povezano z grleno čakro, da je povezano s ščitnico in če se začnejo razne težave, tukaj je okrog tudi tako, težave po telesu, razne bolečine po telesu. Zdaj, jaz vam bom hkrati govorila, kje dobite tudi odgovore za vse tiste, ki imate moje knjigo oziroma vas povabim, da naročite oziroma vzamete v roke tudi v knjižnici knjigo, ko imajo hormoni žur. To je znanje iz knjige, ko imajo hormoni žur in sicer na strani 74, kako telo sporoča, komunicira z nami, ampak kar se pa tiče ščitnice in na splošno povečanih, tudi do ščitničnega hormona bomo potem tudi prišli, je pa znanje iz knjige, ko imajo čakre žur in sicer pri ščitničnem hormonu, kjer govorim o virusu, ki povzroča velike težave v našem telesu in to je Epstein-Barrov virus. No, v glavnem, zdaj, če pogledamo, lejte, kaj nam sporoča pač maščoba na tem predelu grla. V glavnem, telo nam sporoča, da bi bilo čas, da začnemo izražati svojo resnico. Se pravi, katera so tista čustva, ki nas bremenijo, kaj ne moremo izreči, kaj nas duši. To je vse povezano s tem predelom in kdor ne želi govoriti o svojih čustvih, se pač začne neka sprememba, se začnejo tukaj dogajati, ker te dejansko tudi na fizičnem imaš občutek nivoju, da te duši in se v bistvu začneš rediti v ta predel. Ta maščoba, ki je tukaj noter povezana, zdaj, kaj je še lahko povezan? Na tem predelu, a ne, grlo, obraz. Če se zgodi, da imate zamaščeno limfo. Limfa je direktno povezana s ščitnico in se lahko začnete na splošno rediti v svoje telo, predvsem ste zabuhli. V tem primeru
vam telo tako jasno govori, daj več pozornosti na tvojo ščitnico. In ščitnica pa dejansko, ker zakaj je tako pomembno to, ščitnica nam pa dejansko nadzoruje cel hormonski sistem in presnovo, kako hrana se spreminja v energijo. In če ščitnica ne deluje dobro, to pomeni, ali je če preveč ali premalo, je vedno zadaj povezan stres. Zdaj, seveda, vsi smo v stresu, vsem se nekaj dogaja, ampak s ščitnico je vedno povezano neko čustvo, ki nas duši. Se pravi, vse je treba pogledati zadaj, kaj je čas, da izrečemo. No, ne vam povem, da ko sem, pač jaz nisem imela nikdar težave prav direktno, da bi bila, ta del, da bi bil zadebeljen, ampak sem pa imela težave z izražanjem svoje resnice. In o tem sem že večkrat govorila, ampak v glavnem, šla sem na zvočno kopel, to je točno 9 let nazaj, ko sem bila 3 tedne brez glasu. In grem na zvočno kopel, in na tej zvočni kopeli se mi nekako to z gongi odluščil smok iz mojega grla, in sem potem tudi dobila glas nazaj. In ko grem naslednjič na to zvočno kopel, pač terapevta vprašam, ki v prostoru bi imela boljši učinek tega gonga, in kaj mi je rekel. V prostoru zvok deluje enako, ampak pomaga pa, če komu poveš, kar mu gre. Tukaj pa skri se. In prav, a ne, telo nam sporoča, komunicira z nami, ne treba mogoče kakšno stvar spremeniti. Kasneje bomo pa še govorili, kako si pomagati pri teh težavah, tako s hrano kot zelišči. No, zdaj pa gremo naprej, če se vam nabira maščoba na prsnem košu. Zadnjič me je ena gospa klicala in je rekla, da ne more razumeti, zakaj je postala taka joškarca. Pač vse ji gre v prsa, izpraznjeno na, pač nima nobene riti, ampak dejansko vse gre v prsa in z leti samo še prsa rastejo. In dejansko ona, njeno telo sporoča, ranjena si v srčiko svoje duše, v svoji duši nosiš kronično žalost. In seveda tudi kilerji grejo gor, ker blizu, a ne, prs je pa dejansko na levi strani pod rebri, noter se pa nahaja trebušna slinavka. Trebušna slinavka je pa odgovorna za spreminjanje, to je celični vratar. In če trebušna slinavka ne deluje dobro, dejansko se redimo, smo kronično utrujeni, nimamo energije. Dejansko, in tudi o tem vam bom pa še kasneje govorila, kako pomagati, da vaša trebušna slinavka dela tako, kot se zagre, in katere vitamine, katero hrano potrebujete. No, potem gremo pa naprej. Se pravi, če se vam pa maščoba nabira na spodnjem delu trebuha, kaže, da ste ranjeni v center svoje moči, se pravi, to je pod popkom, in da se želite zaščititi. Kaže pa tudi na to, da imate velike težave s kroničnim stresom in da vam kronični stres izklaplja hormon DHEA, ki je potreben, da stopi maščobo na trebuhu. Mečkam kasneje bomo govorili o tem, kako ga sestavite. Potem, če imate pa maščobo na splošno na trebuhu in imate napihnjen trebuh, ste pa dejansko povezani z neko osebo, ki vas izčrpava. Enostavno ta popkovna čakra, lejte, tukaj imam sicer čakra, ne morete svetiti z vso svojo lepoto, ker enostavno nekam gre vaša energija. No, in katere hormone moramo tukaj nahraniti? Tako trebušno slinavko kot inzulin, predvsem pa stresni hormon je treba spraviti v ravnovesje. In zdaj tukaj ta del maščoba na trebuhu je povezana tudi z neodpuščanjem. Težko odpustimo in ker ne moramo odpustiti določenim osebam, smo v direktni povezavi s temi ljudmi. Se pravi, ko začneš delati na odpuščanju, in zdaj, kako odpustiti ljudem, ki jim ni moč odpustiti, dejansko tako, da v nedogled ponavljate, naj Kristusova ljubezen do te osebe napolni moje srce. Pač ni druge, ker ne, jaz zase govorim, pač jaz sem človek in bi kakšemu zavila vrat, ne pa odpuščanje. In dejansko, ko pa daš čez to
to višjo zavest, Kristusovo ljubezen, dejansko po enih 3 dneh neprestanega ponavljanja, verjemite mi, vas napolni božanski mir. In potem avtomatično, ko niste več tako v stresu, začne odpadati tudi odvečna maščoba. No, in za vse te tiste dame, ki se vam nabira maščoba na stegna, pa pomeni, da ste obremenjene s težkimi čustvi in to vaša duša vleče s seboj iz enega v drugo življenje, in ta maščoba na stegnih je povezana z zastarano bolečino, ki je obešena na vaše telo, in več kot imate celulita, bolj zastaja ta bolečina v vas in dobesedno vas kliče, prosim, da to počisti. Sploh v nekoč stari ljudje so rekli, bolj kot si jezna, bolj veliko ritmaš, da dejansko jeza te redi. Ampak to bo res držalo, ker ta potlačena jeza, ki enostavno ne more iti ven, ker se ne izrazi ali pa se izrazi samo v obliki strel na druge ljudi, slej ko prej nekam se more skladiščiti. In to so obilni boki, ampak ne taka lepa ženska postava, ampak noge kot količki, polni celulita, polni maščobe, težke noge, brez prekrvavitve. In recimo, kdor ima pa krčne žile, pa dejansko kaže na to, da se mu vleče žalost iz roda v rod. No, tako da v glavnem telo nam sporoča, da je treba nekaj narediti drugače. Zdaj bomo pa šli najprej pogledati, kaj lahko naredimo drugače. Prva zadeva je stresni hormon. Če mi razumemo stresni hormon, kako deluje, in to je normalen hormon, ki je prav, da deluje, se pravi, dopoldan nas zbudi, nas dela odzivne, pomeni, da gremo v akcijo, da rešujemo zadeve, da pač delamo, a ne, ker pač drugače ugasnem. Kdor pride do popolne izgorelosti, dejansko njegov stresni hormon je prišel do te točke, da se ne vklopi več. In ko se stresni hormon ne vklopi več, dejansko si mrtev. Ne funkcioniraš, si tako kot bananin olupek na pločniku in to je tudi vse, kar je v tvoji energiji. Ne moreš se naspati, ne moreš se spočiti, ne moreš priti k sebi. No in zdaj poglejmo stresni hormon, kaj dela. Se pravi, koga je preveč v našem telesu, ko se ne umiri tudi v večernih urah. Prva stvar, ne morete shujšati. Počasno hujšanje. Potem imate povišen sladkor, povečanje sladkorne bolezni, kronična migrena, pogosti glavoboli, bolečine v hrbtenici, na splošno slabo spanje, padec imunskega sistema, vnetja po celem telesu, potem imate lahko ste vzdražljivi, razdražljive reakcije, potem imate rabite pomirjevala, uspavala, imate povišan krvni tlak. Lahko imate povišano, hitrejše bitje srca, aritmijo srca, krhkosti, osteoporozo, ženske neredne menstruacije, lahko tudi prezgodnjo meno in predvsem neplodnost, tako pri ženskah in pri moških. V glavnem to dela stresni hormon, ko ga je preveč. Rekli smo, da je pomembno, da nekaj ga je v našem telesu in takrat, ko pa se ne izklopla, ko smo v konstantnem stresu, in sploh ljudje, ki imajo avtoimuna obolenja, se jim stresni hormon zaradi bolečega otroštva ne izklaplja. In ker je telo ves čas v pripravljenosti, boj ali beg, se pravi, se ta stresni hormon sploh ne umiri, privede telo do avtoimunih obolenj. In zdaj, če pogledamo, vsa avtoimuna obolenja so tista obolenja, ki se jih ne nalezeš od svojega soseda. Se pravi, če ima sosed, no, če imate vi boleče menstruacije, ni nujno, da jo ima tudi soseda. Če imate vi demenco, ni nujno, da jo ima tudi soseda. Če imate vi raka, ni nujno, da jo ima da ga ima tudi soseda. Se pravi, avtoimuna obolenja so vsa obolenja, ki se jih ne morete nalesti, preko neke infekcije, ampak telo dela sam. In zdaj je dokazano, da vsa avtoimuna obolenja povzročijo podzavestni programi. No in zdaj, če gremo naprej. Kaj lahko mi zdaj naredimo prvo, da ublažimo stresni hormon? Se pravi, stresni hormon nam povzroča razgradnjo kože, mišic, kosti, povzroča burne reakcije, napete živce,
Potem staranje in predvsem željo po cukru. Neprestano željo, ki je nekaj sladkega, prav tisto raven takojšnjo energijo. In enostavno temu se ne moreš upreti. Čeprav se odločiš od jutri zjutraj naprej, se držim neke zdrave prehrane, se tega ne moreš držati, zaradi tega, ker stresnih hormonov, zdaj pa pogledajte, zakaj tega ne moreš zadržati. Ker stresni hormon ti pokvari ves A vitamin, B vitamin, C vitamin, E vitamin. Se pravi, vsi vitamini dobesedno, tako, jih ni. Potem pa naprej gre stran kalcij, magnezij, flavonoidi, to je v bistvu C vitamina, ena frakcija C vitamina. Vse aminokisline dobesedno te razgradi in omega-3 maščobna kislina. In zdaj, če mi gledamo, da stresni hormon prednostno uporablja praktično vse, če mi ne zagotovimo s hrano vnos teh hranilnih snovi, enostavno nimaš česa več delati. Veste, prazen motor ali pa prazen bencinski rezervoar ne more peljati avtomobila naprej. In vsi vemo pri avtomobilu, ko pri avtu sveti rdeča lučka, normalno, da greš natankat. Ko je opozorilo, da je treba menjati olje, normalno, da damo najboljše olje, ker pač normalno avto nas more voziti. Ampak, ko pa nam sveti rdeča lučka, a ne? Zdaj, če bi utripala takole, bi bilo mogoče bolj enostavno, ampak ko nam sveti rdeča lučka, kaj rečemo? Ah, emšo me daje. Se to je normalno, se imajo vsi te težave. Glejte, jaz bom zdaj vsak čas stara, mlada, 54 let. Se pravi, če je to normalno, ne, pri 50 letih nekoč so bili ljudje stari, pa če se ne počutim staro, ja, seveda imam svoje kilometre na števcu, ampak kljub kilometrini mene ena mišica ne boli, ena kost me ne boli, ene zdravstvene težave nimam. Enostavno sem popolnoma zdrava. In zakaj? Ker poslušam svoje telo in to je najbolj pomembno. No, zdaj pa pojmo pogledati, kje moramo začeti. Mi moramo razumeti, da osnova našega telesa je celica in zdravi smo toliko, kolikor so zdrave naše celice. Če imamo zdrave celice, imamo zdravo telo. No, in zdaj bomo pogledali, kaj sploh potrebuje naša celica, da funkcionira. No, zdaj, če si predstavljamo, da je ena celica tako kot hiša. Vrata, lejte v celico, vrata v hišo, dejansko to je beljakovinski vhod. In stene naše celice, to je pa maščobni del naše celice. Se pravi, imamo beljakovine in maščobo. In potrebujemo 75% potrebujemo maščob, ne, ker so to stene, in 25% beljakovin. In to je prva stvar, kar moramo razumeti. Zdaj pa pojmo nazaj na stres. Kaj se zgodi, ko smo v stresu? Zgodi se to, da oksidira maščoba in kaj se zgodi? Postanejo celice nepretočne, trde, tako kot staro usnje. Enostavno ne sprejemajo, vrata se ne odpirajo, tako kot vrata, ki škripljajo, enostavno škriplje. In če želimo, da se celična presnova poveča, mi rabimo maščobe, podmazati je treba. No in tukaj zdaj gremo naprej na maščobe. Omega-3 maščobna kislina, to je ključ, ampak res ključ. Klin se s klinom zbija. Imate preveč maščobe na telesu, dodajte maščobe. Samo na ta način boste odprli celično presnovo, boste spodbudili hormone. Brez maščob ne boste prišli, ne morete priti do zdravja. Enostavno ne. Jaz imam knjigo doma, ki piše naslov, to je izpred 20-30 let, Stran z maščobami. No, toliko let kasneje se ve, da to ni višek modrosti. Maščobe so osnova naših celic. In brez maščobe ni hormonov. Hormoni so topni v maščobi. Brez maščobe enostavno ne deluje nič, nimate sklepe gibljive, nimate možganske koncentracije. Dobre maščobe, omega-3, so ključ do zdravja. No in zdaj, koliko potrebujemo omega-3? Omega-3 na dan potrebujemo 1000 mg. In zdaj, če pogledamo omega-3, lahko seveda dobimo v mastnih morskih ribah.
Tudi sladkovodne ribe vsebujejo omega-3. Zdaj, seveda, za vse tiste, ki vas zanima več znanja, vzemite v roke knjigo, ko imajo hormoni žur. Vam bom povedala, kje točno imate to omega-3 napisan, ker morate razumeti, da omega-3 pač moramo dobiti na nek način s hrano. O beljakovinah pišem na strani 273, o omega-3 pa pišem par strani prej. V glavnem pri gibljivosti. V glavnem, glejte, omega-3 in sklepi, omega-3 in gibanje, omega-3 in hormoni, omega-3 in možgani in ožilje. V glavnem, omega-3 topi strdke v žilah. To je na strani 258 v knjigi, ko imajo hormoni žur. Kdor ima pomankanje omega-3 maščobne kisline, to občuti kot bolečine v mišicah, bolečine v sklepih, pogoste glavobole, vrtoglavica, hormonsko neravnovesje, problemi s srcem in ožiljem, nezmožnost hujšanja, pri otrocih motnje pozornosti, ADHL, depresija, poporodna depresija, no recimo pri poporodni depresiji. Ta omega-3, prav podjetja Neolife, no naj vam povem, da jaz s podjetjem Neolife sodelujem že od začetka leta 93, se pravi, 31 let sem že pri podjetju Neolife in pod prvo sem jaz sama zadovoljna stranka in to uporabljam. In kasneje vam bom tudi razložila, kako lahko pridete do popustov. Ne, ker vemo, vsaka stvar nekaj stane in vi imate lahko dejansko tudi 25-procentni popust na prehranska dopolnila, ker če jaz gledam zase, ne, jaz zase uporabljam, pa za moje otroke uporabljam in pač omega-3 je nekaj, kar vsak rabi. Potrebujejo starejši za gibljivost. Omega-3 potrebujete za gibljivost sklepov. Omega-3, pač to je nekaj toliko osnovnega in mora biti čista. Se pravi, mora biti noter nek postopek čiščenja težkih kovin, zato ker te težke kovine, če boste vi pač jedali tunino olje, tuna je zadnja v prehranjevalni verigi in je prenasičena živim srebrom. In to živo srebro, ker pač omega-3 je, so to olja iz mišic, dejansko pride do tega, da se ta težke kovine naložijo na vaše možgane. Recimo pa tukaj naprej, luskavica je pomankanje omega-3, osteoporoza je pomankanje omega-3, boleče menstruacije je pomankanje omega-3, predmenstrualni sindrom omega-3, povišan krvni tlak omega-3. Zdaj boste rekli, kaj pa ni omega-3. Ja, to je osnova. To je dejansko osnova. Celo deluje na prirast mišične mase, deluje na prirast kostne mase in deluje pri napadi astme in znižuje vnetja in alergije zdaj v pomladnih mesecih. Pač to je neka osnova. No in zdaj gremo pa naprej. Ne? Omega-3 je pa ključni gradnik hormona DHEA, no zdaj vam to moram razložiti. Hormon DHEA je pa povezan s tem, da lejte, čez dan se tvori stresni hormon, zvečer se moramo začeti umirjati in se začne tvoriti hormon DHEA. In potem čez noč nas obnavlja ta hormon in zjutraj spet začne rasti hormon, stresni hormon in dejansko te dva delujeta tako kot neka tehtnica, ne? Ampak, če nimamo omega-3, se ne zgodi nič. Dobesedno ni nič in potem začne rast maščoba na trebuhu, povečuje se notranja maščoba v naših organih in to je velik problem, ker so zamaščena jetra, zamaščena trebušna votlina, zamaščena ledvica in ko imamo mi zamaščene notranje organe, takrat dejansko smo pa na dobri poti za vse težave s srcem in ožiljem. In zdaj pogledajte, kako vi veste, da tega hormona nimate. Čisto preprosto, zmerite se. Vzamete, pač, kako se reče, metra, ne? Pač ne znam drugače reči. Ta merilni trak vzamete in si zmerite obseg pasu. In alarm je za ženske, 88 cm obseg pasu, za moške pa 102 cm. In tukaj je alarm, ki kaže na to, če ne boste tega ustavili, ste dejansko na dobri poti za kup avtoimunih obolenj. In zdaj pomislite, ker
povzroča potem vnetja na celični ravni, razpad mišične mase in dejansko se začnete starati. To ni, da vas kolk boli, pa zaradi tega ne morete hoditi na sprehod, ampak je pomanjkanje hranil. In ko boste vi imeli zadost hranil, vas kolki ne bojo boleli, boste lahko hodili na sprehod in vse se bo uredilo. No in zdaj poglejmo ta hormon, ta je pa čudežen. Se pravi, da se izdela, rabimo spet omega-3 maščobno kislino. Potem potrebujemo naprej aminokisline, to so gradniki, C-vitamin in vse B-vitamine. In ta hormon, ki se tvori po noči med spanjem, po 2 urah trdnega spanja, se začne tvoriti ta hormon in ta te popravlja, deluje na vitalnost, deluje na spomin, na hitre misli, na močne kosti, na čvrste mišice, tudi na napete ritke in na lepe trebuščke, na pomlajevanje kože, lajša simptome depresije, omili posledice stresa, znižuje odstotek telesne maščobe, zmanjša težave v menopavzi, tudi v andropavzi in vpliva na spolne hormone. In naj vam nekaj povem, to je ključni hormon, prontale, hormon DHEA, iz katerega se tvori pri moških hormon testosteron in pri ženskah estrogen in progesteron. Dejansko ta dva hormona sploh pomeni ali pa umeni, prevzame glavno vlogo hormon DHEA. Dejansko se moramo vprašati, kako zgraditi ta hormon. In ta je ključen. Tudi potem za meno, andropavzo, za moške hormone, za plodnost, za vse. Ta hormon DHEA se tvori, če ste zvečer mirni. To pomeni, da zvečer kaj pametnega pogledate, kakšen film, kjer se sprostite, nikakor pa ne poročil, kjer imate občutek, da svet gre hudiču. Pač dejansko, da zvečer poskrbite za čim bolj umirjeno počutje, po drugi strani pa da naredite nekaj, da občutite, da ste ljubljeni. Zdaj, seveda, boste rekli, ja, pa seveda, kako naj, sploh tisti, ki ste sami, kako naj poskrbite za to, da imate občutek, da ste ljubljeni. Veste kako? Naredite si slano kopel, pripravite si glasbo in plešete na to, pač nekaj, v čemer uživate in imate res občutek, ja, kako je pa življenje lepo. Prav to sprošča hormon DHEA. No, seveda, zdaj pa. Pojmo mečkam pa zdaj še na gradnike. Pojmo na tele aminokisline. Aminokisline so gradnike novih celic. No, in aminokisline, ki so gradniki novih celic, to je beljakovine. Se pravi, če mi želimo tale hormon zgraditi, potrebujemo v večernem času jesti beljakovine in zelenjavo. No, in zdaj večerja, ki pomaga pri tvorjenju hormonov, bom mečkaj kasneje tudi govorila, oziroma bom kar preskočila toliko naprej, da vam pokažem večerje. Večerje, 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 sem mečkaj, nekje jih imam. Predlogov za mini obrok. Čakajte, se vam bom pokazala. Večerje za izdelavo raznega hormona in tudi hormona DHEA. Recimo, če zvečer zmešate skuto, pa avokado, pa zraven pojeste nekaj mandljev, pa mogoče, dobro, zdaj nimamo jagod, ampak lahko popijete eno limonado, imate dejansko odlično večerjo za izdelavo tako rastnega hormona kot hormona DHEA. Potem lahko jeste zvečer pršut pa mocarelo, pa recimo olive. Olive so ful dobre tiste, ki imajo noter polnjene z mandlji. Odlična zadeva za izdelavo tako rastnega hormona kot hormona DHEA. Lahko si naredite tudi sano skutko, recimo date skuto, pa zmešate borovnice, ampak zraven bi bilo pametno dodati nekaj dobrih maščob, recimo tudi arašidi. Vsi oreški vsebujejo dobre maščobe in jih je res pametno vključiti v svojo prehrano. Ali pa si naredite en file, recimo, ali pa, a veste, kaj je tako božansko za večerjo? Riba v soli in jo dejansko spečete v soli, to je v bistvu, moram vam pripraviti ta recept, to je tako dobro, imate dejansko brez dodanih maščob in vam povem, to pa nekaj, recimo, špinače zraven. To je božansko za večerjo.
Verjemite mi, če se boste tako prehranjevali za večerjo, pa če boste poleg vzeli še omega-3, vi ste zmagali. No, omega-3, jaz bi vzela še C-vitamin. Tako da v bistvu ta kombinacija skupaj privede, da vaše telo dobi točno to, kar potrebuje. Zdaj pa, kje se pa ljudem zatakne? Če imajo pomanjkanje probiotičnih bakterij v črevesju in če imajo premalo želodčne kisline, se dobesedno ne razgradijo beljakovine na manjše delce na aminokisline. In kdor ima pomanjkanje aminokislin, o tem sem pa pisala v knjigi, ko imajo moški hormoni žur, se zgodi to, da kljub temu, da lahko da je zdravo hrano, ampak če nima vseh teh aminokislin, ki jih potrebuje, se pravi, če ima pomanjkanje dobrih bakterij v črevesju in če ima pomanjkanje želodčne kisline, se zgodi, da recimo, povem vam samo za eno, recimo tirozin. Tirozin je aminokislina, ki jo dobite, to je na strani 104 v knjigi, ko imajo moški hormoni žur, se začne dogajati huda utrujenost, bolečine v sklepih, otekli sklepi, razbijanje srca, občutek vročičnega telesa, potenje, nespečnost, težave s kožo, depresija, slaba prebava, zaprtost, izostanek menstruacije, nespečnost. In to aminokislino, tirozin, lahko dobimo, če jemo recimo siri, sploh parmezan, soja, govedina, jagnjetina, ribe, morski sadeži, perutnina, semena, vsi oreščki, skuta, vsi mlečni izdelki, stročnice, žitarce, sploh ajda, prosok, kvinoja. Dejansko to aminokislino lahko dobimo. Ampak, če nimate želodčne kisline, vam nič ne pomaga jesti vse skupaj in ste pri polnem krožniku lačni. Celice so lačne. Zdaj, kako zrihtate prebavo? Prva zadeva. Po vsakem obroku, če imate občutek kepa v želodcu, popijete kozarec limonade ali dodate v C-vitamina sploh po obroku. In za vse tiste, ki imate slabo prebavo, dajte probiotične bakterije s ciljno dostavo do črevesja, zrihtajo črevesno mikrofloro in vemo, kdor ima pomanjkanje dobrih bakterij v črevesju, enostavno hrana se ne zmore razgraditi na manjše delce. In spet pri polnem krožniku ste lačni. In zato je v bistvu tako pomembno, to je temelj našega zdravja, je dejansko prebava. No, potem gremo naprej. Če vam manjka potem naprej B-vitaminov. Se pravi, če se hrana ne razgradi na manjše delce, vi ne dobite zadostno količino niti B-vitaminov. Če nimate zadostno količino B-vitaminov, dejansko se počutite kronično utrujeni, vse vam gre na živce, koža imate težave s kožo, imate razpokane ustne kotičke, imate vnetje noter v ustih, imate dejansko vse vam gre na živce in bi cel svet poslal nekam. Zdaj poglejmo naprej, se pravi, B1 vitamin ga dobimo recimo v mleku, mlečnih izdelkih. Se pravi, mleko, mlečni izdelki, predvsem jaz imam raje skuto, fermentirane mlečni izdelki, pomeni, da se razgradijo v želodcu. In če imate pomanjkanje želodčne kisline, vam nič ne pomaga, ker bo vse šlo pač enostavno vas napenja in potem veste, da se ne prebava dobro hrana. Ampak poglejte, pomaga ublažiti depresijo in napade tesnobe. Recimo potem vitamin B5, naravno sredstvo za zmanjšanje napetosti. Dobimo to v oreščkih. Oreščki se prebavljajo dejansko v črevesju. In če imate pomanjkanje probiotičnih bakterij, vi lahko jeste oreščke, ampak ker niste kokoš, veste, kokoši imajo mlinček noter, zmeljejo semena. Mi pa nekaj to moramo prežvečiti, ampak naslednja stopnja prebave oreščkov je pa v črevesju. Dobro, tudi nekaj beljakovin imajo tudi v želodcu. Potem naravna, recimo B6. Kdor ima pomanjkanje B6, se hrana ne spremeni v energijo. B6 vitamin je ključen pri tem, da pride hrana do energije. In recimo naravni antidepresiv, recimo B6. Veste, telo hoče sporočiti, rabiš hrano, ampak če ne razumemo, kako deluje tehnično naše telo,
nam nič ne pomaga pozitivno misel, ker smo dejansko ujeti v cikel negativne energije z negativnim razmišljanjem. Dobesedno potonemo fizično in zato je tako pomembna hrana. No, zdaj, če pogledamo, kaj dobimo, lahko dva ključna minerala za presnovo, recimo en je magnezij, prej sem rekla, vitamin B6 je potreben za samo presnovo. To pomeni, kako se hrana spreminja v energijo. No, naprej je pa magnezij. Magnezij je potreben za strupljanje, ampak je tudi potreben za energijo v celici. In spet smo pri zdravi hrani, ker recimo magnezija največ dobimo v vseh semenih, od orehov naprej, mandljev, do leče, pač dejansko povsod. Tudi cink, ki je potreben za razstrupljanje telesa, ker ne, moramo razumeti, zakaj vam tukaj hkrati govorimo o delovanju celice, ampak hkrati o razstrupljanju. Zaradi tega, ker celica, ki je polna strupov, enostavno ne more dobro delovati. To je tako, kot recimo avtomobilski motor, ki ima zamašene ventile. Pač ne bo delal, bo crkavo, ne bo imel pospeška. In cink v prehrani, spet dobimo to semeni, deluje na to, da zmanjšuje učinke strupenih težkih kovin. Tako da, lejte, naša prehrana je dejansko ključ do tega, da naše telo dobro deluje. Ker če ga ne nahranimo, mi bomo enostavno ostali celično lačni. No, jaz vam dejansko priporočam, vzemite prehransko dopolnilo, recimo tukaj, jaz imam na moji spletni strani srečnoživljenje.si, lahko dobite posebej magnezij, če občutite, da imate kronično utrujenost, mišične krče, motnje v delovanju srca. Lahko dobite tudi prehransko dopolnilo, recimo kalcij magnezij, ki je v bistvu kombinacija kalcija in magnezija skupaj, ki deluje pri celičnem vživu in pri razstrupljanju. In zdaj, če mi gledamo, recimo, sploh, kdor ima krče v mišicah, mu telo tako kriči, pa ljuba duša, daj mi že ta magnezij, jaz ga res potrebujem. A ne? In telo pač hoče povedati, manjka ti nečesa. In recimo tisti, ki imate pekoče podplate, pomanjkanje magnezija, pomanjkanje kalcija, strupi zastajajo v telesu in ko ljudem dam recimo kalmah in na dan vzamejo recimo 6 tablet, poleg pa še, ne vem, C vitamin 1000 mg, mi rečejo, tja, veš, da to deluje. Ja, res deluje. Pač jaz vidim, jaz se s tem ukvarjam čez 30 let in verjemite mi, v teh 30 letih jaz imam res velik strank. In dejansko tisto, ko rečejo ljudje, a veš, da deluje, ampak prva zadeva, moje stranke so moja družina, ker jih imam rada, pač to uporabljajo, ker dejansko ramo. Zakaj ramo prehranska dopolnila? Zato, ker hrana ni več to, kar je bila nekoč. Pač to je dejstvo. In zaradi tudi stresa je veliko več kot nekoč. Ljudje so včasih hodili peš in pač, lejte, ko hodiš peš, se sprostiš, to je dejstvo. Danes se vozimo in danes sem šla v Ljubljano in dejstvo je, da na avtocesti pač moraš biti pozoren, si v pripravljenosti. To ni, da greš na sprehod, pa zraven žvižgaš, a ne, pa zraven ti še ptički prepevajo. Tempo življenja je postal hitrejši in to so dejstva, ki so v današnjem svetu. No, zdaj naprej C-vitamin, recimo. Če bi našemu življenju, ne mislim, če bi naši prehrani dodali, recimo, 3000 mg C-vitamina, bi našemu življenju lahko dodali dodatnih 12 do 18 let. Zdaj, jaz sama ne uporabljam 3000 mg C-vitamina na dan, ampak ga uporabljam približno 1000 mg. Se pravi, 3 tabletke tegale C-vitamina s postopnim izločanjem. In dejansko C-vitamin, če ga 1000 mg na dan vzamete, pomaga pri več kot 15 tisoč presnovnih procesih v telesu. Dejansko deluje v možganih, nadzira, to je ta glavni vitamin. In druga zadeva, C-vitamin je najbolj krhk vitamin, ki gre v najkrajši poti iz telesa ven in mi potrebujemo C-vitamin s postopnim izločanjem, da se v telesu nekaj ur postopno izloča in ko se nekaj ur postopno izloča, ima telo dovolj časa, da pobere, kar potrebuje. Zdaj pa tisti, ki kadite,
Ena cigareta pokuri 100 mg C vitamina. Pomislite, stres, 20-minutni čustveni stres, ko se zgodi nekaj, ne vem, da se ustrašite, da ste ogroženi, pobere 300 mg C vitamina. In glede, mi C vitamin nujno potrebujemo. C vitamin je topen v vodi in kar ga vaše telo pač ne porabi, se izloči preko vode. No, naslednjo zadevo, kar potrebujemo, je to, da pijemo dovolj vode. In tisti, ki se boste navadili piti zjutraj na tešče, piti vodo, 6 deci pa pol, poglejte, na kaj vse deluje pač to, da z vodo si lahko pomagate. Pomaga pri bitju srca, zmanjšanju epilepsije, maščobe v krvi, bronhitis, astme in tako naprej. Dejansko navada pitje vode zjutraj na tešče, 6 deci pa pol, in še boljša navada, zjutraj si naredite sok iz zelene. Če boste to začeli delati, in zdaj pa kaj ima pa zelena noter? Zelena ima pa ogromno količino natrija v pravilnem razmerju s kalijem. In ta kombinacija deluje na visok krvni tlak. In če boste začeli zjutraj piti zeleno natešče, potem vodo, potem da boste pač se držali zdrave prehrane, no, jaz pač ne bom niti uspela to govoriti o celi zdravi prehrani, ker tukaj zadaj toliko znanja, toliko, gledajte, tukaj, če gledam to, kar vam zdaj govorim, je dejansko iz knjige, ko imajo hormoni žur. Knjiga, ko imajo hormoni žur, je vse to, kar vam zdaj razlagam, opisano na več kot 400 straneh. Od jedilnikov do tega, kako spodbudiš nočno izgorevanje maščob in tako naprej. Ne morem 400 strani zaokrožiti v 1 uro predavanja, ampak lahko pa preletimo na hitro naprej. Se pravi, če zjutraj pa še malo povadimo, in da poskrbimo, da naš sladkor v krvi ostane v ravnovesju, se dejansko zgodi to, čakaj, zdaj bomo pa šli mečkar naprej, da naše telo začne porabljati maščobno zalogo iz maščobnih celic in jo spreminja v energijo. No, zdaj pa pojmo pogledati, kaj se zgodi v vašem telesu, ko imate pomankanje beljakovin. Dejansko, kdor ima pomankanje beljakovin, se mu zgodi to, da dejansko začne telo uporabljati mišično maso za proizvodno energijo in za obnovo. In komur manjka beljakovin v prehrani, dejansko se povesi. Tako, mešički nastanejo tukaj, tukaj zastave nastanejo, zadnjica se obesi in notranji organi se obesijo. In tukaj vam pa res priporočam, jaz vidim za sebe, da šejk, pol vrečke na dan je ena taka čudežna zadeva zame, ki meni pomaga, da se res dobro počutim. Zdaj, če pogledamo same beljakovine, če jih ni v vašem telesu, ja, mlahova ovela koža, krhkost nohtov, sivenje, ampak problem je, če vam manjka beljakovin, ste neprestano lačni, ker se vam sprošča inzulin, hormon lakote. In ko se vam sprošča ta inzulin, hormon lakote, vi samo gledate, kje je kaj cukra, kje je kaj cukra, nekaj bi jedla, nekaj bi jedla. Glejte, ko se meni to sproži, nekaj bi jedla, jaz ne dobim nikdar informacije, jaz bi jedla korenček. Pač jaz bi dala tisti trenutek nekaj v usta, kar ima, kar je dobro. Dejansko telo te hoče prositi, daj mi takojšnjo energijo. No, in prav beljakovine so ključ do tega, da sladkor ostane v ravnovesju. Naslednji ključ, da sladkor ostane v ravnovesju in da s tem vi tudi odprete maščobne celice, je pa to, da začnete jesti zajtrk. Zajtrk, kaj lahko jeste za zajtrk? Lahko si naredite zelenjavno omleto, lahko si pripravite smuti. Pač date v ta smuti pol vrečke šejka. Si naredite sadni smuti, lahko zelenjavni smuti in to je tako dobrega okusa, da vam povem, da wow. Lahko si pripravite recimo beljakovinski ajdov kruh, pa date gor, ne vem, pršut, si naredite tako kaj en sendvič, pojeste, pač začnite jesti zajtrk. Prav zajtrk je tisti, ki aktivira, da hormoni ostanejo v ravnovesju. In jaz sem navajena jesti zajtrk. To je navada.
To ni nekaj, kar je, ne vem, tako, to je navada. Zato, ker se imam rada, ker imam rada svoje telo, ker želim ohranjati pač vitalno energijo, itak se vsi staramo. Ampak gre se za vitalno energijo, ker želim ohranjati vitalno energijo, zjutraj svoje telo nahranim. Recimo, lahko si zmiksate pol banane, 3 dl navadnega jogurta, lahko dodate še čija semena zraven. Potem čez 2 uri pa pol telo potrebuje dopoldanski mini obrok. Se pravi, lahko pojeste jabolko, pa ne masten sir skupaj. Ste tako kot stari ljudje včasih. Jaz se spomnim mojega starega ata, ki je vedno jedel skupaj orehe pa sir. Pač to je bilo, ali pa orehe pa jabolko. To je bilo za njega tako čisto normalno, da je vzel jabolko pa orehe. Lahko jeste recimo za dopoldanski mini obrok neko sadje, ampak ne pozabi. Zraven rabimo nekaj od beljakovin, zato da sladkor ostane v ravnovesju. Potem imamo kosilo. Kosilo je, razdelite krožnik na Mercedesov znak in si v bistvu date 1/3 krožnika, date kuhane zelenjave, 1/3 krožnika si date ogljikove hidrate in 1/3 krožnika beljakovin. In zdaj tisti, ki ne jeste mesa, pač dajte uporabljati skuto. In tisti, ki ste pa vegani, tisti imate pa mečkan večji izziv, zato ker potrebujete beljakovine. In beljakovine samo rastlinskega izvora, samo oreščki, samo mandlji, lejte, lahko pride do ključnega pomankanja aminokislin in potem se naenkrat sesede koža in jaz poznam ogromno veganov, ki so se vrnili nazaj med vse jede. Ne da jejo vsak dan meso, ampak se jo občasno poslušajo svoje telo in ko se jim zalušta, ne, tista riba ali pa morski sadeži, tudi to pojejo, ali pa včasih jajce. Pač dajte poslušati svoje telo, ker telo vam načeloma govori. In če ste pa podhranjeni, takrat pa vaše telo zahteva samo cukor. No, potem popoldanski mini obrok. Ta hrana, mislim, to, kar vam zdaj razlagam, je znanje iz knjige, ko imajo hormoni žur. Se pravi, popoldan je pametno jesti nekaj od beljakovin in zelenjave. Odlično je, recimo, si pripravite ajdov kruh ali pa rženi kruh, si naredite avokado na mas, skuto, zraven date še papriko in to pojeste. In to pač dobro. Lahko si popečete piščanca in si naredite eno tako solato. Lahko si naredite solato, pa date noter grah, pa date fižol noter, lahko date čičeriko. Nastane tudi krasna popoldanska, taka lahka malca. No, in čez 2 uri pa pol je potrebno jesti večerjo. In dejansko 5 obrokov na dan, ampak kot vidite, tukaj noter je bele testenine treba ukiniti, zmanjšati in druga zadeva, pice in te zadeve je treba zmanjšati, ker to maši vašo presnovo. No, v tej knjigi, ko imajo hormoni žur, dejansko govorim o tem, kako pa lahko jeste pico, no za pico vam lahko povem, veste kako, da da vzamete pol pice, pa zraven solato in potem sladkor ostane v ravnovesju. No in zdaj za konec, pojmo pogledati pa še ključne hormone, ki bojo pomagali pri tem, da se dejansko stopite. Ti ključni hormoni nastajajo v možganih in mi imamo 2 žlezi. Ena je epifiza, kjer se proizvaja spalni hormon, druga je hipofiza, kjer se proizvaja rastni hormon. In prav hipofiza je nadzornik nad vsem hormonskim stanjem celega telesa in če hipofiza, če pride do blokade oziroma če vi ne poskrbite, da nahranite tole žlezo, adijo hujšanje, ne morete shujšati. No in zdaj je tukaj, kjer se proizvaja v hipofizi rastni hormon in rastni hormon preoblikuje telo med tem, ko spimo. Deluje pomlajevalno, znižuje krvni tlak, spodbuja razgradno maščob in spodbuja prirast mišične mase. In telo ga izdeluje ravno tako kot hormon DHEA 2 uri med spanjem, po 2 urah trdnega spanja, samo v primeru, če jemo pravo hrano. In tukaj noter pa dejansko pride pa do pač ključ in dejansko pa potem naprej omega-3 in C-vitamin.
No, in zdaj, če pogledamo vse skupaj, imamo še druge hormone, o tem zdaj danes ne bom govorila, ampak dejansko, če potegnemo črto, dejansko, če spimo, če pijemo dovolj vode, seveda, če pozitivno razmišljamo in načeloma vse ostale videi govorijo o razmišljanju, če se gibljemo in primerna hrana, in če mečkam podpremo telo, recimo z vitamini in minerali, jaz tisto, kar vam bi sigurno priporočila, vzemite omega-3 pa C vitamin in če si lahko privoščite, vzemite ProVitality Plus in shake. In vam povem, ta kombinacija skupaj zvečer, pol vrečke shakea, pa ProVitality tik pred spanjem, vi boste spali kot dojenček in med spanjem se boste preoblikovali. Tako da v glavnem, lejte, zdaj, če spet se vrnem na to, kjer sem začela. Vsi bi radi dolgo živeli, nihče pa ne bi bil rad star, ker starost pomeni bolezen. No, in lejte, tukaj noter, jutri vam pošljem posnetek, je povezava in preko te povezave si lahko tudi pridobite 25-procentni popust na prehranska dopolnila. No, zdaj bom pa šla na eno drugo predstavitev in vam bom pokazala, kako lahko pridete do popusta 25% na 25%, tole vam moram povedati. Glejte to, v tem mesecu. Kdor postane član podjetja Neolife, se pravi, da imate 25% popust, v tem mesecu kot nov član, če naročite za 100 točk, dejansko dobite za 74 evrov dobite shake. Dejansko je to darilo za nove člane. To je samo v tem mesecu, v mesecu marcu. In to lahko, lejte, biti morate nov član, se pravi, da se včlanite zdaj v tem mesecu in naredite naročilo za 100 točk, to je približno 150 evrov in za povrh dobite darilo v vrednosti 74,26 evrov. Zdaj pa vam bom razložila, kako lahko pridete do tega. Čakajte, stop. Jaz se učim. Takole. Se pravi. Jaz vam bom poslala povezavo tole https://shopneolife.com in tukaj je potem pošiljnica 025 minus 0335078. To je v bistvu povezava do spletne trgovine podjetja Neolife in vam bom zdaj par korakov razložila, kaj narediti, da pridete do tega, da imate 25% popust. Staša sprašuje, ko imajo hormoni žur, kako bi bilo, ne, Staša, ne izločiti popolnoma ogljikove hidrate. Zaradi tega, ker če boš zdaj le šla, pa če se bom stikala, če boš čisto ukinila ogljikove hidrate, boš šla v stradanje. Ker ogljikove hidrate naše telo potrebuje za delovanje možganov in ti lahko greš v stradanje, ampak ko bo enkrat tvoj telo rekel dovolj tega mučenja, boš požrla hladilnik pa še skrinjo. Pač ne boš mogla shujšati, veš? Noro se ti lušta kruh. Pej na zdrav kruh, pej na kruh se ti lušta samo zaradi tega, ker izpuščaš obroke in ima tvoje telo potrebo po ogljikovih hidratih. Dobro, Staša, lahko ima zadaj tudi za obljubo iz nekega prejšnjega življenja, ker nisi mogla, pač, ker si umrla od lakote in si dala za obljubo, da nikdar več ne boš lačna in kakor boš prišla do kruha, se ga boš nažrla. Pač, če je tukaj zadaj ta zaobljuba, boš morala tudi zdravilno molitvijo dekodiranja najprej to počistiti. A veš, ker je zasvojeno s kruhom zadaj, a ne? Ampak v glavnem, ne ukiniti vseh ogljikovih hidratov. Ti vzem knjigo, ko imajo hormoni žur in pej pogledati glikemični indeks. In ti lahko ješ vse, kar ima glikemični indeks pod 40. Lejte, tako se zmemo. Drug teden, v torek bomo mi šli, vam bom razložila ponedeljka pa torek, vam bom poslala povezavo, vam bom razložila načelo srednjega glikemičnega indeksa. E prav, lahko ješ vse, ampak res vse. Ampak, če ješ
pico, moš v istem obroku pač jesti solato. Če ješ torto, moš prej popiti jogurt. Če ješ palačinke, moš prej popiti jogurt. Pač pri vsakem obroku se moš razumeti, kje so tukaj beljakovine. Bom razložila, aj prav obljubim, naslednji teden imamo predavanje, kako kombinirati hrano, da ostane sladkor v ravnovesju. Dejansko te triki, kako se prehranjevati. In to, a ne, tvoje stradanje te ne bo pripeljalo nikamor, kot do tega, da ko boš nehala stradati, bo tvoje telo reklo, aha, Staša se je lotila shiranja in se bo zredila za dodatnih 5 kil. Pač ne boš nikamor prišla. Ti se moraš lotiti z druge strani. Tvojemu telesu moraš dati izobilje, tako hrane kot hranil in predvsem obrokov. In ko tvoje celice občutijo izobilje, začnejo sproščati odvečno maščobo. No, zdaj pa pet. Jaz upam, da ne slišite laježa, ampak če slišite lajanje naših kužkov, se vam res opravičujem. Imam izključene šume, ampak nimam pojma, kaj se na vaši strani sliši. No, zdaj pa pojmo pogledati, kako lahko dobite 25% popust. Se pravi, kliknete na tole povezavo in greste tukaj, se pravi, ne kliknete tole, postanite member, ampak postanite član. In zdaj bom dejansko šla tukaj, kaj naredite, da postanete član. Se pravi, postanite član, kliknete sem in potem pridobite 25% popust. In dejansko greste po teh korakih, kakor vas vodi sistem. Se pravi, za včlanitev v podjetje Neolife plačate na začetku 49 evrov. To je strošek. Ampak že takoj pri prvem naročilu dobite 25% popust. No in potem vas pelje naprej naslednji korak in tukaj noter se upišete. O, pa prehitra sem bila. Se pravi, tukaj daš vedno shrani in nadaljuj. Potem greš naprej na naslednji korak in daš noter svoje podatke, komplet vse in greš spet shrani in nadaljuj. In potem te vodi na naslednji korak, in dejansko slediš tem korakom, kakor te vodi. No, zdaj pa eno stvar, na kar so me opozorili danes na podjetju, so rekli, da pač moji, ki vas usmerjam pač v podjetje Novlife, kličete, ker ne deluje uporabniško ime in geslo. Zdaj pa kaj naredite? To je pa zdaj pomembno. Se pravi, ko se včlanite, dobite mail in uporabniško ime je tisto, kar ko se vpisujete noter v podjetje Novlife. Čakajte, bom probala zdaj stop share, pa probam delete ekran. Čakaj, zdaj bom pa probala prepričati, kam grem. Semle, share. Zdaj vam delim oziroma brskalnik po moje. In vi mi boste mogli povedati, če to vidite. Čakajte, mehe mi morate pomagati zaradi tega, ker ne vem, kaj vi vidite, jaz vem, kaj vidim, ampak vseeno. Se pravi, vi mi povejte, če zdaj le vidite zavihek Neolife oziroma Google. Prosim za pomoč. Se pravi, Neolife, otipkam Neolife, se vidi, vidimo krasno, krasno. Damo v brskalnik Neolife, kliknemo Neolife in dejansko pridemo sem do podjetja, gremo čist dol do dna in imamo tukaj Slovenijo. Tako jaz grem noter. In dejansko tukaj noter pridemo do My Office. In tukaj, ko prideš do My Office, ko si že član, a ne, vidite, da imam jaz tukaj eno številko, pa da imam password. V glavnem, vi dobite tole prazno stran, ko se vpišete, in tukaj noter dobite username. In username je dejansko vaša uporabniško, dobite to po mailu, uporabniško ime, username. In potem pa morate tukajle klikati prvič, ko prvič delate, forget your password, zato ker še nimate passworda in zaradi varstva osebnih podatkov dejansko vam ne smejo poslati po mailu še vašega
pina, zaradi tega morate prvič, ko se upišete noter, klikniti forget your password in dejansko dobite na mail drugi mail in preko tega maila noter dobite neko geslo, ki ga boste potem uporabljali. In to si pač shranite, te dva maila, da imate uporabniško ime in geslo. In preko tega vi normalno potem greste v te servisne strani zadaj in tam noter lahko uporabljate teh 25% popusta. Čakaj, zdaj bom pošla screen share, pa grem nazaj, samo nekaj vam želim pokazati. Se pravi, in zdaj tukaj noter vi enostavno oddate pač spletna trgovina, oddate naročilo in gledate to, ker vam vse hkrati računa, koliko imate popusta in tako naprej. In dejansko oddate naročilo, zdaj pa še to. Plačilo je s kreditno kartico in zdaj verjamem, da večina izmed nas ima spletno banko in mDenarnico. Preko mDenarnice je treba pač potrditi spletni nakup in v glavnem nas vodi po korakih, kaj je treba narediti. No, tako da v glavnem, čakajte, kaj vam še želim pokazati. Tukaj so v bistvu en kup enih dodatnih bonusov dobivate. In tukaj sem naredila primer, če naročite za 100 točk, to pomeni, da recimo, kdaj se vam splača včlaniti. Čakajte, sem mehen, to da bom zmanjšala. Splača se vam včlaniti, če imate za svojo družino in splača se vam včlaniti. Veste, včasih v službi govorimo z nekom. En ima težave z glavobolom, en ima težave s ščitnico, en ima težave s kolki, en ima težave s tem. Pač, ko vi poslušate ljudi, ker pač ljudje vsi jamrajo zaradi zdravja, imajo vnetje s pljuči, imajo to. Lejte, vi v bistvu zberete za dva, tri ljudi skupaj naročilo, in, a veste, 25% pomeni, da ena četrtina cene gre stran. Tako da v glavnem dejansko se splača to. Zdaj pa seveda, če v tekočem mesecu zberete več naročil, imate lahko še dodatnih 25% dodatnega bonusa, dejansko se da zaslužiti prav s tem. Jaz sem dejansko začela kot stranka za sebe in dejansko se da zaslužiti dodatnih 500 evrov samo s tem, ko ljudem pomagaš do zdravja. Pač pomislite, a ne? Dost vsi kupujejo prehranska dopolnila. 30 let nazaj, ko sem jaz začela s prehranskimi dopolnili, izgleda tako, z katerega planeta si padla? Kdo sploh potrebuje prehranska dopolnila? Danes vsi vemo, da potrebujemo prehranska dopolnila in dejansko imate lahko zase popust in lahko še dodatno zaslužite, ne vem, dodatnih 500 evrov na mesec. Ker pa če gledate, a je možno, da vam bojo vašo plačo dvignili za dodatnih 500 evrov? Pač dejansko ni možno. Zdaj, kako do tega pridete, jaz bom delala še posebna izobraževanja glede tega, kako se to dela, ker za vse tiste, ki se pač včlanite, sem jaz pač vaš mentor in o tem bom v bodoče vas tudi učila. Tako da v osnovi, to je bilo tisto, kar sem vam danes želela povedati, glede naše prehrane. Naslednji teden bomo šli naprej, zdrava prehrana, kombinacija obrokov, kombinacija kosila in kako telo pač hoče na nek način nas prositi, pa dej že poskrb za sebe. In to je dejansko prva točka ljubezni do sebe. Zato ker veš, da tvoje telo je vozilo tvoje duše in da je treba poskrbeti za njega. Tako da uživajte, vse dobro vam želim, dobro spite in posnetek tega webinarja vam pošljem po mailu, pa tudi posnetek prejšnjega predavanja vam še pošljem po mailu in vse potrebne informacije. Tako da uživajte in če delite naprej, kje se upišete, da lahko dobivate maile, če gledate tale posnetek, na moji spletni strani srečnoživljenje.com imate obrazec, tam se upišete na mojo mailing listo in vas obveščam o raznih popustih, o raznih akcijah, predvsem pa o pozitivnem mišljenju. Tako da uživajte, mirno noč vam želim in predvsem vse dobro. Lahko noč.